ni navaden popotniški potnik. To ni vodnik, ki popotnika popelje v svet turističnih znamenitosti. To ni vodnik, ki želi popotnika odmakniti od svoje lastne izkušnje. To ni vodnik, ki na pladnju ponuja različne popotniške destinacije. To je tvoj sopotnik. To je vodnik, ki popotnika z različnimi pogledi, fotografijami, modrostmi svetovnih popotnikov, predvsem pa s ključnimi vprašanji. Vodi in usmeri. Edinstveni izkušnji vsakeč, ko zasliši klic na pot. K poglabljanju v izkušnjo, kakršno mu je tokrat ponudila pot. K premisleku, kako bo nova spoznanja o sebi in svetu uporabil na svojih domačih tleh. Odgovore na vse ostalo, kam, kdaj in kako iti na pot, pa že najdeš v sebi. Pokličem na žegnano.